Mi se zdaj učim. Ko kuhanje postane nepozabna izkušnja. Smo v ribi na oko. Smeh, zabava in zapleti v kuhinji. Nora, nenavadna presenečenja. In večeri polni kuharskih užitkov. Pet znanih Slovencev, pet večeri in le ena kuharska zvezda tedna. Riba na oko. Postanca. Vsak dan od ponedeljka do petka ob 20. na TV3.